V prvi fazi moram reči, nihče ni proti zdravstvenemu domu, tudi nihče ni proti širitvi zdravstvenega doma oziroma modernizirati, ker si pač to naši občani oziroma vsi mi, ki tukaj živimo, to zaslužimo. Naše vprašanje je samo to, da hočemo vedeti, v kako ceno gremo, kaj bomo dobili za to ceno oziroma, da bomo sploh znali primerjati z nečem. Ne? Zdaj smo mi nekako dobili na odločanje, zdaj se odločite o tem, ne? Ampak mi ne vemo, koliko bo to stalo, kaj bomo za to dobili, kdaj bomo to dobili in to potem vodi tudi v ta problem, ki sem ga pač tak slučajno tu izpostavila. Torej, naši občani nas pravzaprav malo za rokav primejo in gledajte nekaj naredite. Predvsem starejši občani imajo zelo dosti problema tudi z naročanjem. Ne? To se pravi z elektronskimi poštami, ti od nekoga, ki je star 80 plus, že težko si predstavljaš. Ne? Ti ljudje so vezani na telefon. Telefone po njihovih zagotovilih kličejo tedne. Telefoni so odloženi. To se pravi, mi nimamo zdravnika, ki bi delal. Verjetno so te ordinacije prazne. Vsaj mi razmišljamo. To se pravi, a mi rabimo? V tem trenutku po moje, oziroma po večini, ali pa naše stranke tudi, mi rabimo najprej organizirano zdravstvo, kjer bo delalo in bojo nam dosegljive usluge zdravstvene.